Dobro dan, voščini, dragi prijatelji, dobrodošli v našem novem vlogu. Upam, da ste v redu in da vam vse stvari lepo potekajo. Danes je 10. marec, dan mučenikov, čeprav meni to ni toliko preveč všeč. Ne nazadnje, zakaj bi bili sploh moški mučenci in jaz zase se nimam za mučenca. Kvečemu želim biti v življenju borec, nekdo, ki se za stvari bori, nekdo, ki ustraja, nekdo, ki tudi mečkano v bolečini malo stisne, potrpi in gre naprej. To želim biti v življenju, da bi pa kar bil močenc, pa to pa kar malo se mi zdi, da moškemu ne paše. In prva taka stvar, ki mogoče malo pokritiziram pri možakarjih, je to, da se premalo borijo. Opažam, da moški, ki mu kakšen stvar spodleti, ne zna kar ustrajati. Zelo hiter zna prijeti po skušnjavi po kozarcu, zelo hiter zna prijeti po tem, da si se neč ne da v enem jamranju, in jokanju in ne vem, se mi to doživljam. In ne govorim to kar tako malo na pamet, to srečujem. Se mi zdi, da možakari, dajte, borice, meni so na vdih veliki možje na svetu, ki so stvari premikali, ker vem, da so mogli tudi čez krvavi pot, da so stvari dosegali in to človeka tudi oblikuje. Jeklo se v vročini pač kali. In tudi moški morajo jeti skozi kakšne preizkušnje, borbe, da se kali, da osebnost narediš tako moško pravo. Druga stvar, ki jo mogoče mehan tako zamerim pri moškim, pa ki mi sploh niso všeč, je ta neodločenost, da če ima punco, s katero ima tudi družino, otroka, da se ji ne upa reči, ej draga, ali lahko bi se poročila, želim se s tabo poročiti. Da caga je v smislu, ja, so izgovori, da je poroka predraga, pa brez veze se poročiti. Ne, ni res. In to je na nek način je od moškega odvisno. In moški bi mogel tisti prvi biti, ki bi pokleknil pred damo in jo prosil za roko in se za njo trudil in boril. Tako da, veliko parov, ki pridejo k meni, so neporočeni in vidim, da punca bi se rada poročila, on pa caga. In tukaj spada tudi tretja stvar. Moški, da bi bil kavalir, gospod, da je kdo, ki da prednost bližnemu, da je kdo, ki ni takoj samo za sebe zaščitniški, ampak da zna pravzaprav kavalirsko dati prednost bližnemu. Moški, ki je gospod, ki je dostojanstven, ki se zaveda svoje poti, svojega cilja in se te poti drži, ne pa da ne ve sam pri sebi, pri čem je. Četrta stvar, ki jo pa pri moški pogrešam, je pa to, da bi bili moški mehen bolj verni. Na Hrvaškem so mi prav za zgled tele možakari, ki klečijo na trgu in molijo za potrebe sveta, moški, ki zna poklekant. Možakar, ki ga ni sram v javnosti se pokrižati. Možakar, ki zagovarja in brani vero. Možakar, ki ve, komu in kaj veruje in komu služi. Da bi bil mečkan več tega ver... Ne fanatičnosti, bok ne dej, ampak en ta zdrav verski ponos v njemu. Kako lepo in vzgojno je za otroke, če oče zna pri mizi moliti. To je za otroke najlepša popotnica. Tako tukaj, kar da en oče, ki moli, noben župnik ne more pri veruku da tega svojim otrokom. Kakorkoli, dragi prijatelji, vse dobro vam želim. Veliko žegna in se vidimo.